večje čarobnosti, kot doživeti potovanje skoraj 100 let starim in praznično okrašenim božičkovim muzejskim vlakom, se srečati z otroci z iskrivimi pogledi, ki bogatijo naš svet pravljic. Ponosna sem, da tudi Božiček posluša svojo ženo in že vrsto let potuje z vlakom. Upam si trditi, da je to doživetje za nas vse, posebej pa še za otroke, res pravljično darilo. Božiček in njegovi pomočniki vas pričakuje v mesecu decembru, da se z nami popeljete po celi Sloveniji z Božičkovim muzejskim vlakom.